Evangelij po Janezu 3, 1 do 36. Jezus in Nikodem. Med farizeji pa je bil človek, ki mu je bilo ime Nikodem. Bil je prvak med judi. Ponoči je prišel k Jezusu in mu rekel: Rabi, vemo, da si prišel od Boga kot učitelj, kajti nihče ne more delati teh znamenj, ki jih ti delaš, če ni Bog z njim. Jezus je odgovoril in mu rekel: Resnično, resnično, povem ti, če se kdo ne rodi od zgoraj, ne more videti Božjega kraljestva. Nikodem mu je dejal: Kako se more človek roditi, če je star? Mar more drugič v telo svoje matere in se roditi? Jezus mu je odgovoril: Resnično, resnično, povem ti, če se kdo ne rodi iz vode in duha, ne more priti v Božje kraljestvo. Kar je rojeno iz mesa, je meso, in kar je rojeno iz duha, je duh. Ne čudi se, da sem ti rekel, morate se roditi od zgoraj. Veter veje, koder hoče. Njegov glas slišiš, pa ne veš, odkot prihaja in kam gre. Tako je z vsakim, ki je rojen iz duha. Nikodem je odgovoril in mu rekel, kako se more to zgoditi? Jezus mu je odvrnil: Ti si učitelj v Izraelu in tega ne veš? Resnično, resnično, povem ti, govorimo o tem, kar vemo, in pričujemo o tem, kar smo videli, toda našega pričevanja ne sprejemate. Če ne verjamete, kar sem vam govoril o zemeljskih stvarih, kako boste verjeli, če vam bom govoril o nebeških? Nihče ni prišel v nebesa, razen tistega, ki je prišel iz nebes, sina človekovega. In kakor je Mojzes povzdignil kačo v puščavi, tako mora biti povzdignjen sin človekov, da bi vsak, ki veruje, imel v njem večno življenje. Bog je namreč svet tako vzljubil, da je dal svojega edinorojenega sina, da bi se nihče, dor vanj veruje, ne pogubil, ampak bi imel večno življenje. Bog namreč svojega sina ni poslal na svet, da bi svet sodil, ampak da bi se svet po njem rešil. Dor vanj veruje, se mu ne sodi. Dor pa ne veruje, je že sojen, ker ne veruje v ime edinorojenega Božjega sina. Sodba pa je v tem, da je prišla luč na svet in so ljudje bolj ljubili temo, kakor luč, kajti njihova dela so bila hudobna. Dor namreč dela hudo, sovraži luč in ne pride k luči, da se ne bi pokazala njegova dela. Dor pa se ravna po resnici, pride k luči, da se razkrije, da so njegova dela narejena v Bogu. Jezus in Janez Krstnik. Potem je šel Jezus s svojimi učenci na judejsko podeželje, se tam zadrževal z njimi in krščeval. Tudi Janez je krščeval v Enonu, blizu Salima, ker je bilo tam veliko voda. Ljudje so prihajali in se dejali krstiti. Janeza namreč še niso vrgli v ječo. Med Janezovimi učenci in nekim judom pa je nastalo razpravljanje glede očiščevanja. Šli so torej k Janezu in mu rekli: Rabi, glej, tisti, ki je bil
pri tebi, onkraj Jordana, in o katerem si pričeval, krščuje in vsi hodijo k njemu. Janez pa je odgovoril in rekel, človek si ne more ničesar prisvojiti, če mu ni dano iz nebes. Vi sami ste priče, da sem rekel, jaz nisem Mesija, temveč sem poslan pred njim. Kdor ima nevesto, je ženin. Ženinov prijatelj pa, ki stoji in ga posluša, se srčno veseli zaradi ženinovega glasu. To moje veselje je torej zdaj dopolnjeno. On mora rasti, jaz pa se manjšati. Jezus prihaja iz nebes. Kdor prihaja od zgoraj, je nad vsem. Kdor pa je iz zemlje, je zemeljski in govori zemeljsko. Kdor prihaja iz nebes, je nad vsem in pričuje o tem, kar je videl in slišal. Vendar nihče ne sprejema njegovega pričevanja. Kdor pa je sprejel njegovo pričevanje, je s pečatom potrdil, da je Bog resničen. Kogar je namreč poslal Bog, govori Božje besede, kajti on ne daje duha na mero. Oče ljubi sina in mu je vse dal v roko. Kdor veruje v sina, ima večno življenje. Kdor pa ne veruje v sina, ne bo videl življenja, ampak ostane nad njim Božja jeza. Amen.